Sem Bogdan Babšek, star sem 44 let, živim z ženo v samostojni hiši, prilagojeni. Srednjo šolo sem obiskoval v Kamniku, kjer se sem izučil za RTV mehanika. Kasneje nekje po izkušnjah, katere sem pridobil in po nezmožnosti, da bi imel lasten servis, sem se podal bolj v računalniške vode in sem začel z grafičnim oblikovanjem. Moja bolezen je spinalna mišična atrofija. Od nekje 2. razreda osnovne šole sem na invalidskem vozičku, sprva na klasičnem, na ročni pogon, od 1. letnika srednje šole pa sem na električnem vozičku. Dejansko značilnost za to bolezen je, da se stanje slabša, da dejansko ni možnosti izboljšave kljub terapijam, je pa možnost, da se upočasni z terapijami in gibanjem, kolikor je pač mogoče. Po opravljeni srednji šoli, katero sem se izučil za RTV mehanika, sem prišel nazaj v domači kraj in začel z servisiranjem, tako rekoč starih radio in televizij. Ampak prihajalo je, kot sedaj tudi prihaja, samo do zamenjave komponent. In če ti nimaš od zadaj pooblaščenega servisa, zastopstva za neko podjetje, v bistvu nimaš kaj iskati, no, nimaš sploh dela. Potem so me kolegi, ki so me poznali, pa so vedeli, da imam računalnik, ker res je bilo, to je bilo leto 95 in je bilo takrat računalnikov v okolici zelo malo. Jaz ne vem, kje je bil tukaj, ne, da bi bil računalnik. In so me prosili, da bi jim oblikoval, pretipkal in oblikoval seminarske diplomske naloge. In tukaj sem jaz našel eno tisto, bom rekel, nišo, tržno, in sem začel s tem kar aktivno delati. Po teh začetnih zametkih, kaj se tiče grafičnega, tekstualnega oblikovanja, sem začel delati kar nekaj stvari za podjetje Chiptronic Reha Centra iz Ptuja. Delati sem pa začel na tak način, ker je ta gospod, ki je bil direktor, je bil tudi serviser mojega invalidskega vozička. Na tak način smo se spoznala in on je videl v meni nek potencial. Videl je moje znanje, moj napredek, mojo željo in mi je ponudil takrat, da bi se jaz zaposlil na njihovem podjetju z samostojno delujočo poslovno enoto. In takrat smo se midva to vse dogovorila, kako bo potekalo od računovodstva, na kak način se bom jaz plačal, zaslužil in tako dalje. V glavnem, to podjetje je meni omogočilo to prvo zaposlitev, s tem, da ni imelo dobenega bremena z mano. In to je dejansko zelo, zelo lepo trajalo, ampak ne prav dolgo. Zaradi tega, ker je to matično podjetje se začelo krhati v bistvu in je to matično podjetje Chiptronic Reha Centra šlo v stečaj. Svoje podjetje sem ustanovil leta 2003 in dejansko potem takem tudi namenil ves svoj, bom rekel, trud in razvoj v to podjetje, katero še seveda dan danes uspešno posluje. Z Bogdanom se poznava že več kot 30 let. Je oseba, ki je zgled vsem nam.
vedno poln idej, zanosa, motivacije in ja, občudovanja vreden človek. Pred leti smo bili povabljeni na oddajo, katero dejansko, bom rekel, se izvaja preko RTV Slovenija. Ta je oddaja namenjena zgolj podjetništvu, uspešnim podjetnikom, ne glede na status podjetja. Torej pomeni, ali so to, ne vem, startupi, ali so to dolgoletna podjetja, v glavnem uspešna podjetja in neki preboji v tem podjetniškem svetu. In to smo mi bili povabljeni dokaj hitro, na začetku nastanka te oddaje. Jaz vem, da malo pred mano je bil Pipistrel, ne, ki je dejansko gora pred mano, čisto tak, ampak dejansko res sem bil zelo počaščen, da so v nas videli tako podjetje, katero so želeli predstaviti kot prava ideja. Ne. Zdaj je že v tej oddaji marsikaj bilo, ker je pač že to oddaja, ki laufa, ne vem, 5 let, 6 let, 10 let mogoče. In je že ogromno podjetnikov se obrnilo. Ampak takrat na začetku smo pa res, bom rekel, skoraj nisem bil primeren za tisto družbo. Torej, kot prijatelj je Bogdan zelo zanesljiva oseba. Vedno se lahko torej na njega zanesemo in odgovoren, tako da verjetno vse te njegove značajske lastnosti vplivajo tudi na to, da je kot podjetnik tako uspešen. Odličen vodja, ne, kot očitno vidimo kot direktor podjetja, ne, da mu pač njegovi sodelavci ali pa zaposleni zaupajo in sledijo njegovi viziji. Tako da te njegove osebne značajske lastnosti se zagotovo odražajo v tej uspešni podjetniški poti. Dejansko smo v prostoru, kjer tiskamo velikoformatni tisk. Torej, izdelujemo transparente, zastave, imamo kompletno linijo, 1,60 m širine. Latex ploter color, to je ta najnovejši, tega smo decembra kupili. In na njega tiskamo vse te zunanje grafike, kaj se tiče plakatov, transparentov in teh zadev. Tukaj, kaj pa imamo od zadaj, te barvne folije, to so pa folije za izdelavo reklamnih napisov na avtomobile, tovornjake, čolne in te zadeve. To pa so 3 rezalniki, ti stroji so 3 rezalniki, dejansko enako širine 160, ki se izrizujejo ti napisi, kateri se potem naknadno lepijo na različne podlage, izložbe, table, trgovinske in te zadeve. Na tržišču smo trenutno 23 let. Cilj nam je, da zmeraj posodabljamo oziroma čim več ponudimo storitev različnih. Da več ali manj vse stvari lahko naredimo v hiši. To nam je pomembno, zato da lahko stranko poservisiramo od A do Ž, dobesedno na enem mestu. Naše storitve so grafično oblikovanje, velikoformatni tisk, tisk na poslovna darila, tisk promocijskega tekstila, UV printer, 3D tiskalnik imamo, tiskamo tudi razne priložnostne zadeve, od priznanj, oblikovanj, plaket in to, ki niso velike količine, ampak dejansko so v nekih manjših butičnih izvedbah. Vse te zadeve pa dejansko sem se priučil kot samouk.
Bogdan ni znan samo v tem svojem rojstnem kraju, če tako rečem, ampak širše. Ravno zato, ker je tako uspešen, ker je zanesljiv, ker je odgovorna oseba, ker te svoje osebnostne značajske lastnosti potem nekako vpeljuje tudi v podjetniško pot. Ljudje vedo, da se lahko na njega zanesejo, da bo naredil to, kar je obljubil, ne? In ker ima toliko številnih idej, je tudi predsednik športnega društva, organizira različne prireditve od otroškega piknika do športnega vikenda in vedno znova se trudi, da bi bil inovativen. On se ne zadovolji s tem, da pač v redu, ne, smo se spomnili otroškega piknika, bomo to zdaj počeli 10 let. Ne, on hoče po 5 letih drugače, novo. Kaj ne rečemo Bogdanu? Sin je izredno sposoben. Kot oče ga moram hvaliti, ampak čeravno ni lepo, ne. Je pa vztrajen, to se pa tudi vidi v njegovih dosežkih, kaj si je on ustvaril za temi leti njegovega trdega dela. Upajmo, da bo to pot nadaljeval, tako kot si jo je začrtal, da si bo ustvaril družino, vselil se v novo hišo in kot starši smo presrečni, da imamo takega sina. Glede na to, da nas ovira invalidnost, naj v naši miselnosti nas ne ovira podjetništvo, ker ni potrebe, da nas ovira, ker lahko smo dejansko kdorkoli uspešen. Le najti se treba, vztrajati treba in si želeti, pa delati, seveda delati. Tu niso, moja zgodba je ogromno neprespanih noči, ogromno truda vloženega, ampak dejansko zgodba, katero lahko zdaj rečemo, da je pa uspešna. Hvala Bogu, se lahko pohvalim, smo dejansko glede na poslovanje že zdaj 3 leta dobivamo trojni zlati A, kar pomeni, da smo dejansko v 7% slovenskih podjetij. In mi je bistveno res energijo v napredek, v razvoj podjetja in v zadovoljstvo, bom rekel, in ekipe in stranke.